Sekretar Rdečega križa Slovenije, območnega združenja Maribor, je opozoril, da bo v naslednjem letu z naslova Evropske skupnosti manj materialne pomoči za ljudi v stiski, kar za 1/3. To pomeni kar 80 ton manj hrane in manj tudi drugih stvari. Izzivi pred nami so veliki. Zakaj so veliki? Zato, ker je leto 2020, očitno vsako prestopno leto se kaj takega zgodi, leto, ko bo materialne pomoči, ki bo na voljo nam za pomagati ljudem v stiski, iz naslova Evropske unije za 1/3 manj. Zdaj, nekateri to z lahkoto pač sprejmejo to, ko pa mi to prenesemo na drugo stran, pa povemo, da to okoli 80 ton hrane manj, pa da je to okoli med 10 in 12 tisoč paketov, ki jih lahko razdelimo manj, da to pomeni pri teh paketih 4 mesece od 12, ki mi nimamo ljudem kaj dati, pa postane zadeva, zgleda še dosti drugače, kot zgleda samo na prvi pogled, ko rečemo, da pač je to tretjina manj. Opozarja, da pomoč od Evropske skupnosti že leta usiha. Novembra se je Rdeči križ Slovenije obrnil že na ministrstvo, nato pa tudi na mestno občino Maribor, kjer pa po besedah Dolinška niso bili uslišani. Smo se takoj obrnili tudi seveda na mestno občino Maribor, ker je glavnina ljudi, ki pomoč prejema iz tega naslova, vsekakor prebivalca Maribora. Pomoč mi delimo samo tukaj v humanitarnem skladišču in potencialni upravičenci, recimo iz Vurberka, ki ga tudi mi pokrivamo, ali pa iz Gradišča na Kozjako, ne bodo se vozili v Maribor po to pomoč. Tako da je to pač pretežno breme, mora biti mestna občina Maribor. Zaenkrat, na žalost, kljub vsem intervencijam nismo bili uslišani, da bi nas kdo razumel. Tudi ob tem, na tem mestu moramo pojamrati, da smo v septembru vložili prosili za dodatna sredstva za aneksom, zato ker smo že videli, kaj se dogaja pač na tem področju prehrane in nam je že začelo zmanjkovati in da pač potrebe so enake, da nič ne padajo, pa so nam na žalost naš potrebni znesek zelo, zelo, zelo oklestili. Zato pravi, da bodo, če ne bo druge rešitve, morali celo zapreti skladišče humanitarne pomoči za določen čas. In sled tega zdaj še toliko bolj apeliramo na vse, da za leto 2020, kolikor ne bomo dosegli dogovora, bomo že v januarju mesecu mi prisiljeni sistem pomoči, kot je zdaj, to se pravi, da se ljudje vsak teden lahko po pomoč prihajali, ne bo več možno izvajati in bomo mogli način spremeniti. To pa pomeni, da bo kakšna sreda ali pa dve sredi na mesec pač skladišče na žalost moglo biti zaprto. To pa pomeni po njegovih ocenah, da od 1000 do 2000 ljudi ne bo moglo dobiti materialne pomoči. To pomeni samo še dodatne težave ljudem v stiski, ki se jim bo kriza samo poglobila.